vidíte, čo za nový do garáži. Levom otvorat. Popad za to. Kaj moramo pár stvari pogledat. Še prej pa se moram obvezno zahvaliti vsem za odziv na zadnji video. Res nisem pričakoval, da boste toliko pogledali, toliko komentirali, tako da iz srca hvala in jaz se bom potrudil, da bo v prihodnje še več takih. Evo, bliža se 15. marc, kar pa pomeni, da bomo končno lahko spet dali gor letne gume, te plastiki. Pa tudi dizajn mi je v bistvu precej lepši, pa še distančki, ki imam za njih, tako da sigurno bo zgledal bolj kot zdaj. Zdaj pa, ki smo že pri tem, projekt tega videa je najdeti eno novo modifikacijo, en nov dodatek za ta avto. In v mislih imam v bistvu zelo specifično stvar. Lip oziroma splitter za spreden odbijač, tako da ga optično malo znižamo, naredimo malo bolj agresivnega in nasploh polepšamo tale spreden konc. Zdaj, malo kasneje bomo šli pol gor v pisarno, da pokažem, kakšne opcije sem najdu. Če bo pa kdo najdu še kaj drugega, pa z veseljem prilepite spodaj v komentar, da pogledam. Pa lahko gremo samo na hitrco čez, kaj je na tem avtu že izven serijskega, se pravi do danga. Z AliExpressa, ja pač dejansko, z AliExpressa sem naročil tale podaljšek, se pravi tale lip spoilerja, ki ga naredi lih malenkost lepšega, oziroma sploh, ko se peljete zadej, se ta silhueta zelo lepo pozna. Pa ena stvar, ki ste jo seveda prejle že slišali, to je Remusov izpuh. Zdaj, to je že prišlo na avto, ki sem ga kupil, tako da ne vem, koliko je dejanske razlike z originalnim, ampak tako, kaj je zdaj, mi je perfektno. Pa tudi tele črni nastavki. Najprej nisem bil ful ljubitelj, ampak zdaj so mi pa kar prerasli k srcu. Ponovno pa tukaj še tega lefalota. To je pa Forgev intake in dejansko ne morete verjeti, koliko dobro se tole sliši znotraj avta. Zdaj, pri samem performansu ne vem, koliko je kaj razlike, ampak wow faktor je pa kar velik. Ponovno pa še tukaj spodaj, pa lahko kar sami vidite, kaj od Forgev je tukaj zadi. To je pa pol kar to, zato ker, kar se tiče samega motorja pa moči, še neki cajta po mojem ne bomo nič kaj dosti spreminjali, zato ker jaz tega avta nimam za poravnini voziti pa po avtocesti dokazati takomu karkoli, ampak se pač z njim zapodim v ovinke in tam je tehle 280 do 300 konjev meni čist dovolj in res ne rabi več, pa tudi zvočna kulisa je zdaj vrhunska, tako da malo bomo še na kozmetiki delali. Se pravi, tako kot se neko prva stvar, tale splitter, zdaj pa si gremo pogledati, kakšne opcije sem najdel, kjeri so moji favoriti, pa bomo mogoče skupaj kaj zbrali. Zdaj pa je čas, da si pogledamo. Jaz sem si tukaj odprl par zavihkov, par različnih tehle lipov, ki sem jih najdel, pa so mi kakor toliko všeč, pa dajmo kar skupaj pogledati. Prvi je od Rigor Tuninga. To znam, ko poznam že odprej, ko sva tudi s Primožem gledala par različnih stvari. In tam je predvsem všeč zaradi materijala, zato ker je iz navadne plastike, ki ni gloss črna in če bi lahko zbiral, bi imel še najrajši to opcijo. Kar se pa tiče samega dizajna, mi je pa mogoče lih malenkost preveč tak, kako bi rekel, navaden. Ni ne doda toliko tazga agresivnega izgleda, čeprav je res kar luštna zadeva. Vse mi je všeč, kako lepo podaljša sprednji del, ker pri originalu se mi zdi, da lih malenkost manjka. Ampak res, malenkost. Potem, nasleden je pa seveda Maxton dizajn, ta se mi zdi, da je tudi v Sloveniji tako res najbolj poznana znamka, kar se tiče teh plastičnih dodatkov za na avto. In sicer, tukaj sem najdel se pravi V3, se pravi verjetno neka tretja verzija. Ta mi je zelo všeč, predvsem iz vedika, ki ima tukaj pri stranih malenkost teh leflikov, tako dvignenih, pa tudi sama oblika spredi mi je všeč, tako lih malenkost bolj športan zgleda, no. Tako da, no, kaj pravite za tega? Potem še enega imam tukaj od Maxtona, ta je V2 in tudi ta je v bistvu zelo podoben, kot on, sam, da nima teh pri stran, se pravi dvignenih delov, oziroma vsaj niso toliko dvigneni. A mi je mogoče on celo malenkost bolj všeč. Pa imamo pa tukaj še eno avstralsko varianto od Flow Design. Tukaj se da v bistvu dobiti tudi cel body kit, ampak mislim, da toliko hardcore pač ne bomo šli. Je pa tudi ta res zanimiv zgleda, pa še tukaj vidim, da se da naročiti pri stran neke take izvlečne dele, tako da lahko praktično ven potegnete. Zdaj,
To je bolj, ne kar to, zato ker to vse ni nek golf, ki zanj ga dela ogromno enih tuning podjetij, ampak pač imamo na voljo to, kar imamo, tako da se bo treba tukaj nekaj odločiti. Razen, če še kdo od vas pozna kakšno drugo znamko ali pa kakšen drug dizajn, ki bi bilo ga zanimiv pogledati. Tako da dejte spodaj v komentar prilepiti, če najdete karkoli. Pa tudi dejte napisati, kjeri so pa vam všeč, kjer ga bi videli gor, da malo vidim. Pa upam, da se počas odločam in najdem zadevo, tako da bo v bistvu nekje v času montaže lednih gum tudi to prišlo na vrsto. Pa takrat posnamemo en dober video. Tako da to je to, se vidimo v naslednjem.